Zdravo, tukaj je Valentin. Tale vlog bo na temo mojih novih izzivov, ker po 10 letih premora zopet začenjam z storitvami profesionalne fotografije. In ob tem se ponovno poglabljam v fotografsko tehniko, učim se, kako deluje fotoaparat, ki sem ga nabavil, ki ima številne funkcije. Marsikaj se je potrebno naučiti, če hočeš fotografirati na profesionalni način. Potem spoznavam tudi nova programska orodja za obdelavo fotografij, ki ima spet vsako obilico funkcij. Recimo, zelo znan program Photoshop omogoča številne fotomontaže, tonske korekcije. Skratka, vsak piksel lahko po svoje reguliraš. In fotografija je zelo široko področje. Eni se ukvarjajo izključno samo za fotomontažo, eni se ukvarjajo samo za fotografiranjem in sploh nočejo fotografije retuširati in pri tem sodelujejo z drugimi. Sprašujem se, v kaj bi se usmeril. Predvsem zato, ker mi je v prvi vrsti sedaj ključno zaslužiti nekaj denarja, da investiram v še boljšo fotografsko opremo. In tudi trenutno sem omejen, ker še nimam svojega studia. Računam v kakšnem mesecu, da se bo sprostil en prostor, ki ga bom lahko preuredil v fotostudio, da bom prišel do vse tiste fotografske opreme, ki bi bila idealna za profesionalno uporabo. Bom pa moral kar precej storitev prodati, kajti strošek investicije je v 10 tisočih evrih. Nekdaj mi je to že uspelo in pričakujem, da mi bo zopet uspelo. Ne bom se toliko obremenjeval s samo opremo, kajti predvsem je pomembno, kaj lahko storiš za to opremo, ki jo imaš. Lahko imaš še tako dobro opremo, ampak če nisi dober v smislu kompozicije, ujeti pravega trenutka in nadaljnje obdelave, potem ti nobena kakovostna oprema ne pomaga. Z fotografijo se je možno izražati na mnoge vrste načinov, nekateri celo gredo nazaj na analogno tehniko ali eksperimentirajo z ekspres instant fotografijo, nekateri eksperimentirajo z fotokemikalijami, nekateri z abstraktno fotografijo. To pomeni, da jim ni cilj ujeti najbolj ostro sliko, temveč da je element zamegljen, da izgleda nekako sanjski. No, jaz vsekakor počasi napredujem, delam nekaj portretne fotografije, nekaj produktne fotografije, tudi na področju našega vrta za hišo je dovolj prostora, da izvajam različne fotografske storitve. Pomembno je, da sem vztrajen in da počasi razvijam in svojo opremljenost in svojo kakovost storitev. Toliko zaenkrat, lepo se imejte in nasvidenje.